En lep dober dan vsem prisotnim. Zelo sem vesel, da smo se kljub dopustom in kljub svojim obveznosti, kakor jih vsak ima, zbrali tukaj, da izrazimo predvsem podporo takojšnji vrnitvi koroških dečkov v družino babice in dedka. Zato vsak, ki je tukaj, vsak od vas, ki je tukaj, je zelo pomemben v tej zgodbi. Vsak od vas prispeva k tej čimprejšnji rešitvi. Zato en aplavz za vas, ki ste vse danes prišli. V tem trenutku mi boste mogoče za minutko dovolili en klic, kajti z babico koroške dečko sva zmenjena, da če bo uspelo, da se bo oglasila v živo po telefonu in vas pozdravila. Babice smo zmerom pripravljene. A je tako? Zdaj le smo tukaj na shodu in tako kot sva se vas naprosil, bi vas prosil, če pozdravite še vse podpornike, otroki, družini, vrnitve vnuku v vašo družino. Evo, vas bom dal zdaj le na mikrofon. Hvala vam za te besede in lepo zdrav iz Ljubljane, vam in pa detku. Vse dobro. Sedaj bi pa prosil gospo iz Slovenj Gradca, da pride in prebere še tole babičino misel. Lepo zdrav se skupaj. Vse babice in detki so bogati, ker ljubijo svoje vnuke. Vnuki so seme, ki brez sonca in dežja ne bi zrasli v zdravo drevo. Prelepe cvetice, to je toplina, ljubezen, ki spodbujata, da rastejo vedno bolj in nedvomno najlepša stvar na svetu. Napisala je pa gospa Marija Otorepec in Ivan Škratek. Hvala vam, gospa, za ta nagovor. Tukaj smo zbrani kot iskreni ljudje, ki v srcu dobro mislimo. Predstavniki strokovne in pa laične javnosti, tako zvana ulica. Ampak ker smo predvsem ljudje in v srcu dobro mislimo, bi povabil našo glasbeno skupino, da nam o tem spregovori s pesmijo.
sem dan. Se pa najde marsikdo, ki se z njim prepustu, če svet odbran. Angelskim glasovom. In prav te dni je še eno bitjece postalo angel. Čist na kratko, samo z človeškega, čutečega vidika se bom dotaknil zgodbe dveletne deklice, ki je v žalostnih okoliščinah izgubila življenje. Prosil bi vas, da jo spomin na njeno trpljenje, pa na vse otroke, ki nemočni, nimajo možnosti morda izraziti svojega glasu, da bi bili slišani v svoji stiski, smolimo tisto najlepšo otroško molitev, angel varuh. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno izmed moj. Ste mi noč in dan ob strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Hvala vam v njenem imenu. In ko sem včeraj popoldan razmišljal o tej tragiki, ki se zgodi v tem otroškem srcu, kaj otrok mora čutiti o tem, ko ni ljubljen od tistih, ki bi ga najbolj morali ljubiti. In porodila se mi je tale pesem, ki bi jo želel deliti z vami. Dobrim ljudem me daj. Veš, mama, da imam te rada, čeprav si v stiski, brez moža, očeta, od drugih zapeljana in brez sveta, dopustila, da umrjem rosno mlada. Čeprav je nagajiva moja drobna dlan in prav nerodno stopa noga moja, sem bitjem ti sporočam, da sem tvoja. Ko zjutrom se zbudim v nov prekrasen dan. Dobrim ljudem me daj, ne pusti me umreti, te bolečine so pretežke zame, a v srčku bo ostala slika mame, ki me ljubkuje in uči živeti. Morda boš sestri, bratcu še življenje dala, ostani takrat se zvezdnati v bok po noči, spomni se name, a nikar ne joči, tam bo ljubezen moja kot zvezdnica sijala. Sedaj bi pa k besedi povabil uglednega strokovnjaka in psihoterapevta gospoda Boruta Simona Pogačnika, ki nam bo povedal nekaj besed o žalovanju in pravici do identitete. Izvoli, Borut. Hvala lepa vsem, ki ste prišli danes na ta zbor. Ne moram reči, da
vseh tistih, ki bi morali biti tudi po strokovni plati tukaj, da bi nam tudi sami kaj povedali, ker vedno družba mora biti dvosmerna, ta informacija bi morala biti deljena, tisto, kar imamo mi zapovedali, pa tudi, da bi nam lahko oni povedali. Moram povedati, da moja izkušnja iz Državnozborske komisije za človekove pravice je bila zelo slaba. Jaz sem se vprašal te poslanci, ki so obstruirali, se pravi poslanci Združene liste oziroma socialnih demokratov in pa stranke tako imenovanega modernega centra, so namesto, da bi sodelovali v tej razpravi, ko smo se zbrali tam, da bi razpravljali strokovno o teh zadevah, obstruirali, šli so ven. Jaz sem vprašal, ali so oni poslanci slovenskega naroda? Oni so poslanci neke ministrice, nekega ministra, ne pa ljudi, ki smo jih izvolili. In dobivajo denar, dobivajo plače. Tule vam piše Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Katere enake možnosti sta imela te dva otroka? Te dva otroka sta danes v hujšem položaju kot slovenski zaporniki. Mata možnost, da ju staro starše obiščeta samo enkrat na mesec. Kje ste še to videli? To je bilo v sovjetski Rusiji, to je bilo v nacistični Nemčiji. Pri nas pa otroke zapiramo, ugrabljamo v vrtcih, jih vozimo stran od starih staršev. In v času, ko sta te dva, oziroma na njuno starost, potrebovala ta emocionalni objem, ko sta želela, da se identificirata oziroma se morata, ne, in da ne bom preveč strokoven, vsak da v tem svojem obdobju to potrebuje, ravno v obdobju 3. do 5. leta. In če tega nima, je zavedno zaznamovan, bom rekel po domače. Gre za tako imenovano travmatsko nevrozo, ki sta jo dejansko že deležna. In potem gre neka strokovnjakinja plačena od tega centra, jo gre pogledat, ja, kjer sta, in pravi, saj sta vesela, saj ima to novo posteljico. Sramota! In ta strokovnjakinja je učila mene in še druge, na stotine, na tisoče slovenskih socialnih delavcev. In tu se moramo vprašati, kakšna je to stroka. Erich Fromm, levičarski sociolog, je povedal, vedno moramo deliti med imeti in biti. In nikoli se ne moramo upreti na imeti. Nekdo pa se upre na to, da ima, da otrok ima novo posteljico. Vemo pa, da otrok ravno v tem obdobju potrebuje socialno podporo. Se pravi, čim več stikov, ne pa čim manj. To je grozovito, kar se tu dogaja. To ministrstvo, njegova barva je sicer siva, spominja na Sing Sing, ampak moram reči, da zdaj, da bi kdo prišel dol in bi rekel, gledajte, jaz pa ne mislim tako. Vsi so sprejeli nas to krivdo. Vsi, ki so tu notri. Ker jaz sem pričakoval, da bosta ta dva otroka, da tako rečem po domače, spuščena, ker sta zdaj v zaporu. Ne, še vedno se to nadaljuje. In mi moramo biti skupina pritiska. Ker če tu ni, če je odpovedala tako imenovana stroka, ki je bila sicer plačena in kupljena, potem smo mi tisti, ki moramo na to upozoriti. Tako je! Mi smo izbrali poslance slovenskega naroda, ampak ti poslanci so se že opredelili proti življenju, obstruirali so, z nasmehom so odšli. Bil sem na komisiji, kot če nekateri tu smo videli. Umili so si roke, pilatovsko. In mi smo te poslance, mi jih plačujemo, zato bodo dobili v povprečju 4 do 6 tisoč evrov na mesec. Glejte, te enake možnosti moramo šele ustvariti. Ni jih v Sloveniji. Mi smo tu za to, da jih ustvarimo. Mi smo poklicani za to. In vi, ki ste prišli odaleč, in ste tudi sami si plačali prevoz. Sami ste prišli, niste člani političnih strank, ampak ste tako kot jaz začutili glas srca. Sledite mu, tudi na prihodnih srečanjih, ko bodo. Jaz vam samo to povem, stroka ni padla, vsa stroka. Padel je tisti del stroke, ki je bil plačan in podplačan, da je pristopil k takšnemu zločinskemu dejanju. Hvala. Vaš aplavz že sam po sebi pove. Hvala Borutu, ki je strokovnjak in se zauzema za stroko, ki ima srce.
Sedaj pa vabim mlado slovensko pisateljico Katarino Zobandora, da nam prebere pesem Matere, ki ima 10 otrok. Prebrala bom pesem Martine Krečič z naslovom Zmešnjava v otroški glavici. Kaj se v otroški glavici plete, ko ga sprašujejo strokovne tete? Govorijo o babici, tetku in mami in kako lepo mu bo v družini neznani. Mame ni več, to že razume, a babica, dedek, res ne dome. Odvedno sta dobro zame skrbela, pazila sta name, me rada imela. Zakaj sta me v stiski od sebe pahnila? Zakaj se od mene povsem odvrnila? Kaj sem naredil, da več ne smem po nežno tolažbo v vajin objem? Kaj se v otroški glavici plete, o tem ne razmišljajo strokovne tete. Obravnavajo zgolj strokovni problem, otrok je pač stranka, delček v njem. Navajajo paragrafe, zakone in člene, a v njih ni sočutja, ljubezni nobene. Izpuščajo, kar najpomembnejše je, in s kvadratnimi metri ne meri se. Kje je tisto čuteče srce, kjer lahko izjokaš se? Kje so tiste ljubeče roke, ki nežno stisnejo te in obrišejo britke solze? Kje je kotiček brez zakonov in stroke, a z ljubeznijo čaka svoje otroke? Kaj se v otroški glavici plete? Ne, tega ne poznajo strokovne tete. In zato strokovno zagnane dodajajo soli na pekoče rane. Hvala, Katarina, za to tako občuteno in globoko izpovedno pesem. Sedaj vabim mikrofonu teoretskega psihoanalitika gospoda Romana Vodeba. Hvala. Leta, ko se treba izpostaviti, se treba izpostaviti. Jaz sem se začel izpostavljati kot levičar. Konzervativno, srce imam levi, pišem z desno, svojim kolegom, levim, sem razlagal, otrok rabi, očeta in mamo. Na dveh referendumih sem šel v te komisije, tudi takrat, ko sem bil jaz govornik, so šli vsi ven, obstruirali so. Zdaj sem bil iz tega masakra psihičnega deležen, ampak sem povedal na teh komisijah, takrat, ko je bilo treba se izpostaviti. Veste, danes sem jaz prišel iz Trbovelj, leglo komunistom. Ampak gledajte, to je človečno, da mi pridemo sem, rečemo bobo bob in naša politična usmeritev nima veze. Mi se borimo. Borimo se proti levi politiki, ki jo vodi tole ministrstvo. Gledajte, v objemu moralnega resovanja, ampak nekaterega koli, ne konvencionalnega, po zakonih se. Ne. Ministri nismo nad zakonom. Lejte, jaz čutim, kaj je moralno prav. Če bi bil jaz minister, bi šel lastno ročno do teh dveh detkov, do dečkov in jih pripeljil lastno ročno, detko in babici. Ampak bi drugi dan odstopil oziroma bil odstavljen. Ampak moralno prav je, da ta dva otroka dobita dečka, detka in babico. To je moralno prav, ker biti ljubljen, tukaj pa ni zdaj samo ta človečnost, pa moralna razsodnost, ki vem, da jo imam, postkonvencionalna moralna razsodnost. Jaz sem sposoben kršiti slabe zakone in delati po srcu, ne? Se pravi, zato je moralno prav. In jaz sem pa še to teoretsko psihoanalizo, ki pa ni tako teoretska. K meni hodijo rejenci, posvojenci, ne? Z razdrtimi družinami, brez očetov. Veste, kakšne travme se tem ljudem dogajajo zdaj, tukaj, sedaj. In ta dva otroka, po eni brazgotini, zgubi mamice, se jim ta država zahvali s tem sistemom, da jim odozame še detka in babico, ki je jedro njune ljubezni, ki jo še imata. In ljubezen je ključna za to, da sanirata prvo rano in ne moreta biti pahnjena v rejo neznancem. Ona dva nista tam ujetnika, ona dva sta talca, kvazi stroke.
ta dva otroka. In to nas je naučil Freud. Ta dva otroka bosta čez 20 let kasirala to, kar jim je ta država zdaj naredila. In ti ljudje bi mogli čez 20 let odgovarjati. Ta dva otroka bo ta tožila našo državo. In mi smo tukaj, da dosežemo, da ta dva otroka dobita nazaj dedka in babico. To je veto. Ljubezen je veto. Včasih sem jaz težko zdržal. Da danes sem tukaj, danes so pa policaji. Ne, vse niso prišli v smirit. Meni so grozili z atentatom danes. Zdaj, ko jaz sem vse prišel. Ker je to moralno prav. Zato boste videli, ne, danes nisem sam. Mislim, 3-4 leta sam. Boruta Pogačnika ima, on pa je socialni delavec. Franc Dompo, socialni delavec. Ne, jaz sem tako teoretski psihoanalitik. Meni se ni pustilo doktorirati. Veste, kdo je bil moj rabel? Dekan fakultete za socialno delo. Zdravota! Tam, kjer je leglo teh CSD-jevskih kvazi strok. To ni stroka. Stroka je to, kar je Borut povedal. Stroka je čisto drugačna. Mnogi strokovnjaki drugače mislijo, sam jajc nimajo, da bi se izpostavili. Mi smo pa tukaj, ki smo se izpostavili. In hvala vam, da imamo moralno podporo. Vete, za konec vam rekel. Jaz sem rekel, par dni nazaj, pa dal na YouTube, da je moralna dožnost moža Lidije Koretnik Hartman, da svojo ženo vred spravi in je včeraj odstopila. In če bi imela Anja Kopač Mrak, svojega moža, pa ga nima, ker je ločena. Ministrstvo za družino zločeno ministrico, to je absurd. Ampak ima pa ta Anja, ima svojega očeta, ima hčerko 16 let staro in sina 10 let starega. Ti sorodniki morajo dopovedati, da ni moralno prav, da sta otroka v reji, v ujetništvu. Morate jeti detko in babici. Amen. To je moralno pravo. Hvala še enkrat. Hvala tudi tebi, Roman. Hvala Romanovo debu za odločne besede. Sedaj pa vabim k mikrofonu zopet našo pisateljico Katarino Zobandora, ki bo prebrala še eno pesem. Recitirala, ne prebrala. Kaj bi jaz brez stare mame? Kdo naj sicer v bran me vzame? In brez deda bi seveda zrasel malega nič veda. Z babico se jočem, smejem, kuham, rišem, prstke štejem. Z dedom brez zadrige vsake gradove zidava oblake. Babica najbolje ve, kaj njen vnuk najraje je in v upanju na sladke sanje me s pravljico pospremi vanje. Dedek se na vse spozna, težave vse rešiti zna, meni pa se dobro zdi, da mu smem pomagati. In še nekaj sem spoznal, kot pih skrbi odgnal, tako oba se pomladita, ko se z mano veselita. Eno pa me le skrbi, če se meni kaj zgodi, kdo za njo bo skrbel, kdo bo njuni srci grel. A če vendar se zgodi, da janičar postal naj bi, pomagajte in iščite, domov me spet pripelite. Draga Katarina, hvala za še eno občuteno pesem, ki si jo delila z nami, od matere z 10 otroki. Sedaj pa bi vas prosil vmes za eno tehnično zadevo. Glejte, na koncu bova z gospo Metko Zevnik še povedala nekaj o našem zbiranju podpisov. Kajti s 1.9. bomo začeli zbirati podpise za tiste najbolj nujne spremembe, kajti ljudem, ki pač ne upoštevajo, da imamo v Sloveniji dožnost socialni delavci tudi upoštevati evropske konvencije in sodno prakso, bom pač morali tako z posebnim zakonom dopovedati, da morajo stare starše vzeti v krog razširjene družine. Tako da lepo vas prosim, zdaj bom Miran oziroma bodo dekleta prišla do vsakega od vas in si lepo prosim podajte
tele liste, na katerih boste lahko se upisali in upisali kraj, v katerem ste, zato, da vas bomo potem lahko za tole pomoč pri zbiranju podpisov prosili. To bi vas pač vse prosili, kolikor bodo lahko. Sedaj pa k besedi vabim gospod Metko Zevnik, glas starih staršev. In hvala tem strokovnjakom, ki so govorili prej, ampak jaz sem tudi predstavnica ene stroke in to smo stari starši. To je tista stroka, ki misli srcem. Ne glede na to, kaj smo v svojem življenju poslovnem počeli, se srečali s psihologijo, bili učitelji, profesori, tako sem se srečevala, jaz in se. Ampak je to, kar doživljam zdaj, kot stara mama, nekaj čisto drugačnega. Srce je drugačno kot paragrafi. In pred 3 meseci sem svoj nagovor tukaj, na tem mestu, končala s pozivom ministrici takole. Prenehajte skrivati ugrabljena fantička in jo nemudoma vrnite babici in dedku v njuno pravo in edino družino. In kaj se je zgodilo od takrat? Kar je najhuje, otroka sta še vedno ločena od svoje družine, ki jo še imata. Ločena od dedka in babice iz Pameč, ki se skupaj za neumajnim odvetnikom in z odborom za pravice vnukov in starih staršev še vedno prizadevajo in ne prenehajo za to, da bi njuna vnučka prišla tja, kjer je njun dom. Na površje pa je v teh 3 mesecih naplavilo vrsto nepravilnosti, ki so jih v tej hiši tukaj od nami, na ministrstvu za družino in socialo, tako čudno ime za to ministrstvo, ki so jih prikrivali. Prikrivali zato, da so ščitili drug drugega. Prikrivali zato, da so lahko ostali na svojih mestih. Zato so bili sposobni zavajati in nam tudi lagati. Kaj rečete? Na čigav račun? Na čigavo škodo se je to dogajalo? Na škodo teh 2 osirotelih fantičkov. Na njihovo škodo so poteptali resnico, da so ohranili svoje položaje. Jaz zato nimam druge besede kot hudodelstvo. Tako je! Hudodelstvo do babice in dedka in do teh vnučkov, ki so jim odmerjene skope minute srečanja. In še to ob prisotnosti nekoga iz socialnega dela. Lepo vas vprašam, a sta ta 2 otroka zapornika? A sta dedek in babica zarotnika, celo terorista, da nekdo preži takrat, ko sta z vnuki na njiju, če ne more biti škodujeta državi? A to drži? To je hudodelstvo in sramota. Tako je! Ampak zgodilo se je še nekaj. 10 dni nazaj. Gospod Pogačnik, tisti poslanci, ki so odšli iz Komisije za človekove pravice in peticije, kamor so krajani Pameč prinesli 3000 podpisov, ma niso odšli prvič. Tudi jaz sem bila že na tej komisiji. Vedno so odšli in vedno imajo nek odgovor in zagovor za to. Samo otroci jim v resnici niso mar.
kaj se je zgodilo? To ni pilatovsko umivanje rok, kot ste mislili, ampak je načrten vstop v zavezništvo. Boste rekli, ja, v kakšno zavezništvo pa? Proti starim staršem in proti družini je ministrica Anja Kopač Mrak dobila pred 10 dnevi zaveznika. Pa me boste vprašali, ja, kdo pa je to? Ne? Tisti, ta zaveznik je tisti, ki je odgovoren, da je Slovenija v odboru Združenih narodov za človekove pravice glasovala proti zgodovinski resoluciji o zaščiti družine in šibkih invalidov. Glasovala je proti tistim državam, ki uničujejo družino. Kaj govori resolucija? Resolucija obvezuje države članice, da družino zaščitijo in poudarja pomen medgeneracijskih vezi in solidarnosti. Torej tam, kjer smo mi stari starši. Slovenija je bila proti. Žalostno! Zaveznik Anje Kopač Mrak je pri glasovanju pohodil demokratično referendumsko odločitev skoraj 400 tisoč ljudi decembra, ki so rekli da družini, da materinstvu in očetovstvu, da tudi vlogi in pomenu starim staršem. Med 47 članicami odbora za človekove pravice pri Združenih narodov, ki glasuje o tem, je bila Slovenija v skupini tistih 12, ki jih imenujem 12 apostolov zla. Ki so glasovali proti. Slovenija med 12 proti. Ostali so bili zgodovinsko za. To ni Slovenija, to nismo mi! Ja, jaz glasno sporočam, tako kot vi, da smo stari starši proti taki ekonomiji zla. Tako je! Pa ste mogoče ugotovili, kdo je odgovoren za to glasovanje? Ste ugotovili? Kdo pa je zunanji minister v tej državi? To je Karel Erjavec. Za to glasovanje je naveden naslov na spletnih straneh Združenih narodov in to je misija v Ženevi. Ta pokriva ta odbor in ta je dobila očitno nalogo, kako glasovati. In tako je, kljub naši referendumski odločitvi, prišlo do tega, da je Slovenija podprla, seveda pod taktirko gospoda Karla Rjavca, tistih nekaj držav, ki uvajajo in silijo ljudi k ideologiji spola, ki pravi, da naravnega spola ni in s tem lahko promovirajo homoseksualnost, transseksualnost in vse, kar je še tega na tem polju. Sramota! Predsednik vlade, ki ga poimenujejo tudi vrhunski ustavni pravnik, ni pomislil očitno na glasove referenduma, ker jih ni hotel slišati. In je včeraj, prav včeraj, potrepljal
gospoda Rjavca po ramenu in mu sporočil, da dela vse lepo in prav. In tako smo dobili vladno zavezništvo proti družini in proti starim staršem. In to, gospod Pogačnik, so tisti poslanci, ki so odšli iz državnega zbora, ki so v tem zavezništvu. Sramota! Budita! Na čelu tega zavezništva pa sta torej gospa Anja Kopač Mrak, ministrica, in minister Karel Rjavec. Gnjus! Kaj je zapisano takega v tej resoluciji za družine, da je dala Slovenija ali en del Slovenije glas proti? Ker mene je sram, da je moja država tako glasovala. Globoko me je sram. In tam piše tako, zakaj je bila proti? Ker piše, da se priznava ključno vlogo družine v družbenem razvoju. Zato so bili proti. Proti tudi zato, ker piše Slovenija, da je družina močna sila za socialno kohezijo in vključevanje, za medgeneracijsko solidarnost in socialni razvoj. Slovenija je glasovala proti tudi zato, ker piše, da ima družina ključno vlogo pri ohranjanju kulturne identitete, tradicije, morale, dediščine in sistema družbenih vrednot. In glasovala je proti tudi zato, ker se zavezuje Visokega komisarja Združenih narodov za človekove pravice, da pozove države, ki njihovim obveznostim glede na mednarodne pogodbe, da zaščitijo in podprejo družine kot naravne in temeljne enote družbe. V resoluciji piše še mnogo tega. Če jo želite brati, dolga je, veliko členoma, zgodovinska je, jo najdete na spletni strani 24kul.si. V drugih medijih je ni bilo zaslediti niti podatka, da je Slovenija v 12-terici zla. Tako je s tem novim zavezništvom, ampak zaradi naših otrok in zaradi naših vnukov recimo temu ne. Recimo vsi na glas ne. Ne! Še ne. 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 Dovolj je bilo! Gibanje za otroke in družine si je na drugi strani te ekonomije zla. Kakšno bitko bomo verjetno izgubili. Vojne pa ne. Tako je! Zato, zakaj ne? Zato, ker je družina, ker je in bo ključna za razvoj družbe in naše prihodnosti. In tako kot pravite, tako bo. In povem, dokler bo Triglav v Julijskih Alpah in ne v Piranskem zalivu. Hvala, draga Metka Zevnik, za te čudovite, globoke in zelo povedne besede. Sedaj pa vabim k besedi še enkrat gospoda Boruta Pogačnika, strokovnjaka, psihoterapevta, ki bo povedal še nekaj besed o svojem doživljenju tega primera. In rad bi vam samo to povedal, da se tako kot vmes poslušam cenjene govorce, ki tukaj govorijo, ves čas pogledoval proti tem vratom, a se bo mogoče kdo prikazal, morda vsaj kjera, morda vsaj kdo od sekretarjev, med tem sem pa opazil, da vsi zaposleni na tem ministrstvom odhajajo skozi druga vrata. Torej, pa njihova simbolika
dovolj pove. Ta vrata proti ulici jim očitno niso všeč. Dajmo jim en aplavz, da bodo upali priti za med nas. Zvoli bolj besedo. Hvala lepa. No, pravzaprav, kaj reči na koncu, ne? Slišali smo gospod Metko Zevnik, ki nam je točno predočila, kdo je zaslužen za to. Tudi sam sem pričakoval, katera nora oseba je mogla biti to, da je stopila na stran teh 12. No in potem sem slišal, da je bil naš minister za zunanje zadeve Karol Erjavec, o katerem pa moram reči, da do tega trenutka sem imel še kljub samo nekaj pozitivnih misli, ker odlično govori francosko in ker mu bi morala biti znana tudi, bi rekel, francoska humanistična misel. Ampak očitno je ta naša politika popolnoma brez odgovornosti. Naš shod, ta že drugi po vrsti, ne, smo začeli s tem, da želimo, da se ta dva otroka vrneta nazaj. Mi pa ne samo, da želimo, mi zahtevamo. Zahtevamo od amoralnih, nemoralnih politikov, da se stopijo z oblasti in da predajo oblast tistim, ki so na strani ljudi. Očitno, da oblast ni na strani ljudi, ne podpira družine kot osnovne celice človeške družbe. Mi smo se še pred 20 leti učili na fakulteti za socialno delo, kasneje na fakulteti za sociologijo, politične vede in novinarstvo, pa tudi na medicinski fakulteti, ker sem vse troje obiskoval, da je družina osnovna celica naše družbe. Tako je! Mi brez družine, glejte, brez tega nas ne bi bilo, ne mene, ne vas, ne bi bili, kar smo. In jaz mislim, da smo kljub vsemu drilu, ki ga zdaj nad nami izvajajo, ostali zdravi. In dajmo razmisliti o drugih mehanizmih, kako bi mi dosegali, da se te dva nedolžna otroka, ki sta tretirana, kot smo videli, tretirana kot največja zločinca in njuna stara starša, vrneta čim prej v domače okrilje. Predlagam, da prvemu človeku te države, ki pravi, da je odgovoren za to državo, Borutu Pahorju, pošljemo peticijo in zahtevamo, da postane državnik. In če je državnik, mora stopiti na stran državljanov. Na stran tistih, ki tudi ne nazadnje smo davkoplačevalci in skrbimo za njegovo plačen komfort. Borut Pahor, vaša dolžnost je, da stopite na stran človeštva in srca in da ukažete oziroma svojim priporočilom zahtevate vaše nekdanje strankarske kolegice, sedanje ministrice, da posreduje odločbo rejnikom, da sta te dva otroka spuščena v prostost oziroma k starima staršema. Hvala, srečno. Spoštovani Borut, za te besede, ki verjamem, da bodo preko medijev tako ali drugače dosegle tudi tistega, kateremu so bile namenjene in vse ostale. Sedaj bi pa povabil naše angelske glasove, da nam bodo zapeli še eno pesem. Moče, močna je tu me,
Seveda je bila gospa, ki se je sama predstavila, nagovorjena z govorom gospoda Pogačnika in z nami podelila eno zanimivo misel. Tako da izvolite, glas z ulice, spoštovana ministrica enakih možnosti. Postavila Sabrina Strniša, žena, mama, nona, dveh vnukin in treh sinov mama. Gospod Pogačnik je rekel, naj gremo do predsednika Pahorja, predsednika države. In me prišel na misel, predsednik države ima moč oprostiti zapornike, da grejo lahko domov. Pa so nas zakrivili nekaj. Gotovo ima tudi moč spustiti domov ta dva otroka. Gospod Pahor, pričakujemo od vas, da pošljete ta dva otroka takoj domov! Hvala vam, gospa Sabrina, za to čudovito misel. Jaz bi dodal k tej misli samo še to. Predsednik Pahor, ta dva otroka sta za razliko od tistih, ki ste jih vi in vaši predhodniki pomilostili, nedolžna. Ne prosimo vas česarkoli, prosimo vas, da pomagate izpustiti nedolžna otroka. Slišal ta naš glas. In veste, jaz sem se za vsak slučaj pripravil, če bomo da le ministrica prišla ali pa vsaj koga od svojih podrejenih poslala, bi zastavil naslednja vprašanja. Upravno sodišče in upravna inšpekcija sta ugotovila kršenje človekovih pravic in strokovnih postopkov. Kdaj bo odpravljeno nezakonito stanje in krivica otrokama, da se končno vrneta k babici in dedku? Ki sem zadnjih 7 let počel prav takšne stvari, zelo občutljive zadeve, pa sprašuje ministrico in vse odgovorne na fakulteti za socialno delo, zakaj strokovnih delavcev ne izobrazite na tak način, da bi znali z uporabo naše zakonodaje upoštevati Evropsko konvencijo o človekovih pravicah in prakso Evropskega sodišča za človekove pravice. Torej, primer tega, babici in dedko, koroški dečko, sploh niste priznali statusa stranke postopku, to je odvetnik z muko dosegal komaj po 3 mesecih. To je še ena sramota in vprašanje, ki zahteva svoj odgovor. Sramota! Naslednje vprašanje, čemu ne omogočite mladim, nepristranskim, ideološko neobremenjenim kolegom, da prevzamejo strokovno vodenje fakultete za socialno delo. Zakaj ste najeli ideološko pristranske profesorice socialnega dela, da so zatajile stroko in se školo otrok postavili na stran centra socialno delo Velenje? Zanima me, spoštovana ministrica, vaše službe, ali ste morda že uvedli postopek ugotavljanja odgovornosti
in vdora v osebne podatke strani zaslužne profesorce Gabi Čačinovič Ugrinčič. Gre za nezakonito pogled v osebne podatke, kar smo dokazali. Zanima me, ali ste že uvedli ta postopek. In če niste, čemu niste tega še naredili? In zanima me, čemu po 3 mesecih Center za socialno delo, ki je ta primer spremljal, ko se je odločalo o stikih, o zaporniških stikih babice in dedka svojima vnukoma, čemu niso bili vsaj toliko čuteči in strokovni, da bi vsaj predlagali stike enkrat na teden? Slišali smo, da imajo stike dovoljene enkrat na mesec za uro in pol prisotnosti strokovnih žandarjev. Še ena sramota, ki zahteva odgovor. Danes na tem mestu, v imenu odbora za varstvo pravic vnukov in starih staršev, ta odbor smo seveda mi vsi, kajti ustanovili smo ga na prvem protestu, pred dobrim mesecem. Ponovno opozarjamo ministrico in vse vpletene. Otroka nista last nikoga, še najmanj države. Zato zahtevamo takojšno vrnitev vnučkov, vedino njuno edino pravo družino in ljubeč objem v babici in detku. Slišali ste, da se je zgodil odstop ne samo od direktorja Centra za socialno delo Slovenj Gradec, ampak tudi direktorce Centra za socialno delo Velenje. Odstopila je iz osebnih razlogov. Strokovna odgovornost ni pripravljena prevzeti. Tako je, zahtevamo prevzem strokovne in objektivne odgovornosti in takoj še odstop ministrice Anje Kopač Mrak. Spoštovana ministrica Anja Kopač Mrak, vašega odstopa ne zahtevamo iz nekih političnih razlogov, ker bi želeli vašo glavo, ampak zato, ker ste očitno nesposobni razrešiti to situacijo, mi pa hočemo, da na to mesto pride direktor oziroma minister za socialne zadeve, ki bo to stvar znal v enem tednu rešiti. To je možno. Spoštovana ministrica, slišali ste ljudi in jaz vas v imenu stroke, ki ima tudi srce, lepo prosim, odstopite, če te zadeve ne znate rešiti in dajte priložnost, da razreši to nekdo drug, ki se bo potrudil in bo upal in bo znal. Na to mesto mora priti nekdo, ki bo pripravljen pravično rešiti vse te nepotrebne travme otrok, ki se vlečejo že od zadnjega marca. Otroka, babica in dedek so v zadnjih mesecih izpostavljeni velikemu utrpljenju. Namesto, da bi vnuku z vnukoma mirno živeli po prestani tragediji, ki se jim je zgodila. Tudi s postopki so imeli velike stroške. Zato ne samo, da pričakujemo vrnitev, takojšno vrnitev otrok, ampak pričakujemo, da jim boste te materialne stroške pokrili, tako da bo zadovoljna tudi nekdanja direktorca Centra socialno delo Velenje, ker boste otroka imela novo otroško sobo in vse, kar potrebujete za svoja leta na stroške tega ministrstva. Torej, ministrstvo, da boste vse malo pokrili svojo sramoto, zahtevamo
novo otroško sobo in pa vso opremo primerno za otrokoma v teh letih. Na vaše stroške, da se sam malo odložite. Spoštovani vsi odločujoči, danes vas v imenu odbora za vas o pravic vnukov in starih staršev, ki ga predstavljamo mi v tej množici pred vašim vhodom, opozarjamo, da se bomo čez dva meseca ponovno zbrali, ampak takrat ne bodo več počitnice in nas bo 10 ali pa 20 krat več. Zato dobro razmislite, kako boste te počitnice preživeli. Vi jih morate, ker ste v delovnem času, se pravi od zime do poletja, sedeli križem rok in podpirali malomarnost, za vaš počitnic ni, vi morate narediti vse, da se ta dva otroka takoj vrneta. Starim staršem, takoj po počitnica bomo ponovno terjali vašo odgovornost. In močno upamo, da boste takrat otroka že doma in jaz osebno bo prišel sem in se vam na vse mikrofone in se mi vseh medijih zahvalil, če boste to naredili. Vsi se vam bomo prišli zahvaliti. Tako da čaka vas pomembna naloga, spoštovana ministrica, pred potovanjem kakšno eksotično deželo. Rešite sramotni primer. Sedaj pa k besedi vabim še gospod Metko Zelnik, ki bo povedala par besed o našem zbiranem podpisu s 1. Septembrom in predlogu novele, ki smo ga dali v parlamentarno proceduro. Hvala. No, s Francijem Donkom sva podpisnika te novele zakona o zakonski zvezi. Pripravo pa je inicijativni odbor gibanja za otroke in družine si. Gre za to, da odpravimo zakonske nedorečenosti, ki so pripeljale na tako situacijo, kot je zdaj. Glavno so štirje členi. Na teh štirih členih je seveda strokovno obrazloženo, tudi z mednarodnimi primerjavami in seveda z pravno stroko, kaj in kako je treba ravnati v primeru, ki je podoben, bi rekel, ki je takšen, kot ga doživljamo zdaj pri otrocih in starih starših iz Verjenja, pamet, če se bi posobili. In sicer se zahteva najprej, da se v primeru, če se v družini zgodi hudo nasilje, tudi zdaj smo v teh dnevki priča, hudo nasilje, ko mož, žena dobije svojega zakonca ali partnerja, če kdo, tudi če ga poškoduje, če, ravno tako, če poškoduje otroka ali ubije, bratca, sestrica, da je treba taki osebi nemudoma takoj odzeti roditeljsko pravico. In da se takšne otroke, če so mladoletni, kot so te, da takoj v skrbništvo, najprej v skrbništvo. Tisti, ki prvi povedo, kam naj gredo, so stari starši, so odrasli bratje ali sestre, so sorodstvo. To smo zapisali v zakon. Če reči, ti ne morejo, če ne zmorejo, če jih ni ali če nočejo, takrat se poišče družino, ki je takim otrokom neznana. Ljubečo. Pošteno. Sej, jaz srčno upam, da je ta gospa Venica do teh otrok dobra. Jaz nič ne govorimo o tem, ne vemo, lahko ne smemo biti krivični, ampak gre za to, da tam ne smemo biti. Torej, to piše, torej to je v členu, potem
gre za to, da se lahko posvoji, da stari starši lahko posvojijo svoje vnuke, če tako nanese primer, če seveda to želijo, da se celo opravi medijacija, ker so dvoji stari starši, pa če se ne bi mogli ravno dogovor, ker bi to potem preko sodišča, nič več preko centrov za socialno delo, in se potem opravi medijacija, torej posvojitev vnukov je tu, to pa smo skozi zahtevali, in pa, kar je tudi pomembno, da starši lahko zapišejo svojo voljo, dokler so še živi, kot neko vrsto socialne poroke, kam želijo, da njihovi otroci gredo. To je na kratko vsebina naše novele zakona o zakonski zvezi. Slišali boste, da je tudi ministrstvo za družino, socialne zadeve dalo zdaj mudoma zakon v obravnavo in da govorijo, kako vsega tega ne bi bilo, če ne bi bilo do prvega referenduma, ko smo zakon zavrnili. Ker so imeli, ker je bilo noter v zakonu seveda napisano nekaj, da sodišča tudi odločajo. Res je. Ampak tisti zakon ni bil zavrnen zaradi tega. Bil je zavrnen zato, ker so izničili družino, ker jo ni bila več in ker je možnost posvojitev po homoseksualnih parih. Tam noter je bila res uvedena posvojitev po starih starših. Ampak kako? Ta gospa, Anja Kopač Mrak, je bila proti. Ampak poslanci, ena poslanka državnega zbora je iz tedanje koalicije, iz SD-ja, odprla amandma, ki ga je dala tedanja opozicija, ista, ko zdaj oziroma še bila reširjena, in takrat je šel skozi, medtem, ko je bila Anja Kopač Mrak proti. In proti, če se spomnite, na ves čas naše referendumske kampanje. Zdaj je sicer dala noter. Zakon ali nov družinski zakonik, o kateremu treba še predvsej govoriti, tudi zaradi definicije družine, bo po najboljšem, bi rekla, časovnem pogledu sprejet čez eno leto. Zato, ker traja pač procedura. Novela zakona, naša, pa se lahko sprejme že proti koncu leta, ker je to krajši postopek, tako smo zahtevali. Vam povem, eno leto, še eno leto trpljenja za ene otroke, kako je zdaj, ne smemo dopustiti. In zato vas lepo prosim in nagovorite svoje prijatelje, znance, s 1. septembrom začnemo zbirati podpise za ta zakon. Zakon je noter. Predsednik državnega zbora nam je določil datum zbiranja s 1. septembrom. In ker poslanci ne obravnavajo zakona civilne družbe ali tako kot pravi Rakova ulice, če ne prinesejo še zraven 5000 podpisov. Torej, en poslanc lahko vloži, 5000 drugih od teh ta enega poslanca, ki zapusti komisijo za človekove pravice. Lepo prosim, da pridete, da se nam javite, ker bo treba biti tudi nastojnica. Jaz bi rada in naše gibanje za otroke si, da mi to v enem tednu naredimo in tako vložimo. Prej, ko bomo vložili, prej bo razprava. Torej, hvala lepke za ta pojasnila in ta nagovor. Torej v gibanju za otroke in družine pripravljamo tiste nujne spremembe, da bodo najbolj birokratski ljudje razumeli, kako je treba ravnati za otroke, da spadajo v družino, da so stari starši družina. Zato vas res lepo povabimo, vas tudi v imenu gibanja za otroke in družine lepo povabim, da se nam 1. septembra pridružite, da bomo to spravili skozi.
zdaj, ko vas takole gledam, je v meni veliko veselje in je v meni hkrati upanje. Tisti odtenek žalosti, da otroka še nista tam, kjer bi morala biti, in strokovnega nemira, prevlada to, da pogledam vaše oči in vem, da ste vi tisti, tako kot je lepo rekel kolega psihoterapeut Boro Pogačnik, da smo mi tisti, ki bomo poskrbeli, da bomo ne samo na papirju ali pa na tej tabli, te države res imeli enake možnosti. In najprej je tista pravična enaka možnost, da imaš pravico živeti in rasti v družini, s katero imaš krvne povezave, s katero si deliš DNK. To je naša želja, to je naše strokovno in pa čisto človeško prizadevanje. In za konec, mnogi med vami ste bili na našem prvem shodu tukaj in veste, kako se naš shod zaključi. Tako da se bomo Slomškovo pesmijo Angelče Glade Boj priporočili v varstvu, posebej pa še te nemočne otroke. Tako da vas povabim, da zapojemo za konec torej pesem Angelče Glade Boj. Angelče Glade ta dva otročička v avto in jo odpeljete k starima staršema. Ne glede na posledice, podprli vas bomo. Podprli vas bomo, ker ta otroka so v tem trenutku v težjem položaju kot sta dva, ko ima je oče ubil mamico, ki sta poleg mame in očeta zgubila še stara starša. Pripeljite jo nazaj. Hvala vam. Gospa Sabrina,
Hvala za te čudovite in globoke besede, ki verjamem, da bojo nekega dne, upamo, da čim prej, prišla do pravih ušes. Hvala vam še enkrat za to, da smo se zbrali. Bog vas živi in Bog živi Slovenijo!